Lep pozdrav. Danes vam pokažem, kako sem pobarvala ti dve luštni žirafi, kako sem dvobarvno odtisnila napis in kako je voščilnica pravzaprav nastajala. Pa kar začnimo. Tokrat bom barvala žirafe z distress markerji, predtem sem jih že embosirala. Sam postopek maskiranja boste našli v enem izmed prejšnjih videov, da se preveč ne ponavljam. Lotila se bom kar barvanja večje. Najprej barvanja teh pik pri žirafi, kot vedno začnem z svetlejšim odtenkom rjave in potem temnejši, pri čemer delam to precej površno, se pravi precej površno nanesem samo barvo direktno z distress markerji, ki jo na to širim po površini z čopičem. Ker so to majhne površine, uporabim tudi zelo tanek čopič, v mojem primeru je to čopič številka 2. In če se mi zdi, da te pike nimajo dovolj kontrasta ali da potrebujejo še kakšen temnejši odtenek, tega na to znova dodam za distress markerji in znova sledi na to čopič. Ko sem z pikami zadovoljna, jih lahko vmes nekoliko posušim s tem pripomočkom, ki piha vroč zrak ali pa kar tako pustim, da se posuši. Temu sledi barvanje same žirafe, ker nisem bila v začetku prepričana, kakšen odtenek bi uporabila, sem sicer le te preizkusila, kot vidite, kar na tem akvarelnem papirju in začela z zelo svetlo rumeno barvo, vendar sem na to videla, da je presvetla, kajti želela sem bolj oranžni odtenek in sem to lahko z lahkoto popravila prav na ta način, da sem začela dodajati temnejši distress marker. To je zelo preprosto barvanje, nič kaj posebej se nisem trudila, kot vidite, tu in tam nanašaš barvo in jo na to vlečeš po površini samim čopičem, ki ga nežno namakam v vodo, vendar ga sproti na to tudi malo osušim na sami tej papirnati brisači, ker vseeno ni dobro, da je čopič preveč moker. Tukaj sem že ugotovila, da potrebujem nekoliko temnejši odtenek, vendar sem na to pridiravala v drugi smeri in je bila glava v celoti pretemna, kar bom pa kasneje na to popravila, ko bom že pobarvala sam trup žirafe. Mes sem ugotovila, da sem pozabila pobarvati eno izmed pik, zato to naredim z rjavim distress markerjem in na to se znova lotim samega trupa žirafe. Če vas zanimajo vsi odtenki, ki sem jih uporabila, boste le te našli pod samim video na YouTube oziroma na ustvarjalni skrini na svetu pod objavo in pa tudi v sami objavi na ustvarjalni skrini. Z glavo še vedno nisem zadovoljna, zato se ponovno lotim in tu je ravno ta del, ko sem pretiravala za samim distress markerjem in je glava pretemna, ampak boste videli, kako lahko na preprost način to zadrego kasneje rešim. Trup počasi dobiva končno podobo in temu sledi sedaj tisto popravljanje same glave žirafe. Čopič sem najprej očistila na papirnati brisači, nato sem z njim zajela vodo, jo nanesla na sredino, s čemer je čopič absorbiral nekaj barve in je ta sredina postala malo svetlejša. Nato sem še s šestemnejšim odtenkom distress markerja pobarvala robove in tako uspela vse skupaj popraviti. Enako sem storila, če pogledate tudi za spodnjim delom trupa in temu je sledilo še barvanje samega gobčka, kar sem ponovila tudi pri manjši žirafi, ki sem jo že predhodno pobarvala. Enak popravek naredim še na manjši žirafi, ker se mi je na veliki to dopadlo, lahko pa odvečno barvo, če je površina mokra, tudi popivnate za samo papirnato brisačo in tako zadevo rešite. Vidite, kako absorbira čopič barvo in še malo sem to še enkrat storila za papirnato brisačo. In izgled je
res drugačen in efekt je boljši. Sledi samo rezanje, uporabim svoj sizix. Režemo lahko na dva načina, se pravi, da najprej izrežemo samo žirafo, nato jo odtisnemo in pobarvamo, lahko pa tako, kot sem jaz tukaj, najprej odtisnemo, pobarvamo in nato izrežemo, da bo vse ostalo na svojem mestu. Prilepimo obe šabloni z post-it listki. Tako resnično zagotovim, da se mi sama šablona ne premakne in lahko povsem brez težav natančno izrežem. Tukaj je velika in tukaj še majhna. Pa smo prišli že do samega sestavljanja voščilnice, vendar sem sama, preden sem sploh začela lepiti ti dve žirafi, izrezala še dva pravokotnika iz belega šeleshamerja, in sicer enake velikosti, kot je osnova voščilnice, se pravi nekje cirka 10x15. Enega sem na to uporabila, da sem iz njega izrezala ta čudovit rob s pomočjo tinine šablone in ga nalepila na tega drugega. Kasneje pa bom vse skupaj nalepila na osnovo voščilnice. Žirafi sem zalepila z 3D blazinicami, in sicer prozornimi, da se iz strani ne vidijo. Tukaj pa ravno prikazujem, kako je možno sam napis dvobarvno odtisniti, in sicer sem ga najprej namočila v svetlejši odtenek oranžne barve in nato samo robove v temnejši odtenek, in kako to na koncu zgleda, lahko vidite tukaj. Dodala sem tudi pobarvani rdeči srci, negativ izreza tistega roba, ki sem ga uporabila pri žirafah, pa sem uporabila za notranjost. Nanj sem odtisnila drugi tinin napis, prav tako po istem postopku, se pravi, da sem ga najprej pomočila v svetli odtenek blazinice in nato robove še v temni, in tudi tukaj dodala dve srci. Sledi lepljenje. Tukaj se lepo vidi, da je ta del enako velik kot sama osnova voščilnice. Ponavadi sicer ta karton izrežem malenkost manjši, vendar v tem primeru se mi je zdelo bolje, da je enako velik. Nalepim tudi ta negativ v notranjost in tukaj dodamo lahko samo še svoj podpis in je zadeva končana. Sem pa na to prvič uporabila tole pisalo z bleščicami, ki sem ga nanesla na obe srci in na to nanesla na to še sam glossy accent, ki v začetku zgleda motno, ko pa se posuši, pa je povsem prozoren in doda nekoliko dimenzije. Tako, voščilnica je končana in meni preostane samo še to, da vam zaželim en čudovit dan. Čao!